Dvakratni slovenski prvaki so danes začeli s 5-dnevnimi pripravami v Hrvaški Istri. Zgodaj zjutraj so se odpravili iz Domžal in dopoldne že opravili trening na odlično pripravljeni zelenici v Umagu, na kateri bodo trenirali vse do petka. Trener Simon Rožman, ki je ekipo na igrišče popeljal tudi popoldan, je v obmorsko letovišče pripeljal 27 igralcev. Ja, za nami je nekako prvi dan, rekel zelo naporen, nekako še povezavi z vožnjo. Kljub vsemu smo upravili dva kvalitetna treninga. Jaz moram reči, da so se fanti zelo hitro adaptirali nazaj na naravno travo. Jaz bi predvsem želel tudi, da je v njihovih glavah, da bom rekel, dani pogoji, da niso samoumevni, da nekako si te stvari treba tudi zaslužiti. Jaz moram reči, da nas nekako razvajajo na vsakem koraku. Mislim, da imamo izvrstne pogoje za delo in jaz tudi verjamem, da bom rekel, vse, kar je v naši moči, kar je planirano, da bomo tudi realizirali. Prvič je z ekipo treniral tudi novi član rumene družine, Peter Franjić, ki je Domžalčanom obljubil 2,5-letno zvestobo. 25-letni krilni napadalec je nazadnje branil barve azerbajdžanske Gabale, v dresu katere je zaigral tudi na 3 tekmah skupinskega dela Evropske lige. Rumeni bodo prvo prijateljsko tekmo v Umagu odigrali v sredo, 15. ko se bodo pomerili z Novigradom. Aqui é o Ciro! Aqui!